Tole pa kar previs, ja. To gre kar na avtopilota ven, kjer tank. Imam feeling, da sem jih kar prevrnil. Noro, pa še začeli nismo, Živ in pa pozdravljeni v čisto nov vlog. Danes smo tukaj v AMZS centru na Vranskem, kjer bomo pa končno sprobali, kva tale kuga za mano zmore. Tale avto za mano je v popolnoma original stanju, razen malenkost manjših feltan in pa malenkost bolj agresivnih gum, ampak poleg tega nismo spreminjali nobenega vzmetenja, nobenih pogonov, tako da me res zanima, koliko se bo daleč avto pripeljal. Zdaj se pa spustimo dol, ker mene, ki še tole kamero si pržgem, ki ima kuga ful dobro funkcijo, čakaj ti pokažem s telefonom. Tale gum pritisneš za kamero in ti spredi kaže kamero, tako da, ko gremo zdaj recimo dol, a veš, točen vidim, kje imam nos in je ful dobro za kakšne take, bom rekel, kote, ki so malo bolj, danes se bojo pa kar uglašali senzorji, ampak takole ful dobro vidiš pred sabo stvari, ki jih drugače čez havbo ne vidiš, no. Ok, tako kot sem rekel, inštruktor nas že čaka. Prejle sem bil v Raptorju, sem mislil, da je tako kuga zdaj obavtna s tem gumam pa to, ampak zdaj, ko sem se nazaj usedel, imam občutek, da sem v enem cestnemu avtu spet. Saj sem. Ok, šipe dol. Pa gremo kar na prvo oviro. Imam pa inštruktorja sabo zato, da mi vzuni malo pogleda, predvsem zaradi klančin pa to, ker seveda pač hočemo avto merkati. Avto ima čisto avtomatski štirikolesen pogon, tako da on v bistvu porazporeja moč tam, kjer jo pač rabi, plus da je hibrid, tako da kar nekaj dela tega poligona se bomo peljali tudi na elektriko, ampak meni je cool, da je hibrid, zato ker imaš pri teh minimalnih inputih je avto full smooth, a veš. Zdaj gremo pa na eno klančino, ki je mene kar malo strah, ki bo šel pa konkretno kolo v luft. Probi ga samo konstantno držati, ne popuščati na gasu. Pa čisto minimalno. Minimalna konstantno, zakaj? Takrat, ko ti na gas stisneš, daš avtomobilu vedeti, hoče iti naprej, samo hočeš pa pretiravati. Ja. Ker če ga zahodeš do konca, kaj je nuca? Ne. Je nuca, ja. Zakoplješ se not, pa lažje ven stopaš, a veš. Ja, želvica si pa na koncu. A zdaj ga kar malo levo probam dobiti? Samo z volanom boš mečkrat pomagal, pa ga probi speljati, ker ti je ful fajn, kar je hibrid, tako da takoj ti avto začne peljati brez sklopke, da te zajebava. Čim zdaj, ful v, kva je že, leva, tako, pa vstav. Sam vrata moram merkati. Ja. No, lej, o tem sem ti govoril. To je prva ovira. Jaz si nisem mislil, da bom taj kugo videl takole od spodaj, pa takole v luft sta zadanjemu kolesam. Se pravi, prtljažnik odpreš. In zdaj ga zapremo nazaj. Sploh, kaj elektrika je ful fajn, zato ker bo sama naredila vse.
vrata ostanejo zaprta, ker če bi bila ta karoserija zategnjena, bi se vrata nazaj odprla, se pa sploh ne bi zaprla. Ja, če bi jo toliko zvila, ne? Točno to. Prvi Tuareg ni smel parkirati enega kolesa na pločnik. Tokma. Če je samo en kolo imel na pločniku, ta prva serija Tuarega, ni mogel vrat zapreti. Oši. Enač, prva ovira ni še za nami, ampak gremo dalje. Koš ti šel v avto? Ja, je bilo najlažje kar čez okno. Jaz tudi mislim. Hvala. Še dobro, da si suh, ne? Ja, prav moram se upreti v volan. Dobar je. Pa zdaj na dela, ker avto toliko visi, da pač mora imeti... Aha, imam že obiske. Avto toliko visi, da mora biti volan zategnen, ker pač on misli, da se prevračamo. Tako zdaj moram ta prvo dol, pa sem pa lahko prevezal. Auto hold deactivated. Avto mora sam zlesti v nevtralno. A zdaj kar levo držim. Če ti avto hod delu, a ne, moraš zgasiti to narediti. Počasno. Super se. Evo, pa smo se dotaknili tal spet. Kvaj to hudo je. Viš, to je meni všeč, da lahko pokažem, koliko ti avti res zmorejo. A kar gor greva? Mater. Mater. Gospod Damjan prav, da tole ni nič takega, ampak jaz imam feeling, da sem lih kar prevrnil. Šel naprej. Ker je pri računu na ungolo moram dati več na oran, ko je spito prepognal kjer. Sam drža. Brza, evo, čas. Čas, tako. Zdaj spet na treh koles. Sam drža. Evo, pa si ven. Ja, imaš feeling? Mislim, jaz sam zaupam Damjanu. Drugač pa ja, to je tisti nagaven problem, ker v paniki zmeraj vsi pohodijo gas. Si pa videl, ti si ga sam držal na gasu in v nekem momentu on preračunal kolo, ki je bil čist stisnjen, ga je pol preko ESP-ja začel vrteti na drugi strani tistega, ki je stisnen, ti pognal ven. Ker prej se ti je pa vrtel, ki je bil prazno. Ker vedno se ti vrti kolo, ki ima najmanj upora. Na terenu ti pa nucaš, da ga premakneš, ki pa je ful stisnjena. To je tista zapora diferencijala, ki bi imel pri mehanski, samo pine skupa, ga zaklene in se oba zavrtita. Tle rabi pa ESP svoje naredita. Pol je v bistvu boljš, da imam te asistenčne sisteme pržgane ESP, kakor da bi zdaj čist izklopil. Traction control bomo kdaj izklopili na okrog. Zakaj? Tako. Zato, da zavrtiš, da priješ do boljšega materijala, da gume čistaš ali karkoli. Tako da ja, malo se igraš s tem. In tudi če bi vozne programe preklapljal, bi se znali tudi zgoditi, da v nekaterem voznem programu ti bo kak asistenčni sistem ven vrgel. Ker bo vozni program rekel, v tem bi bilo pa boljš, da pa ne bi delala. Zdaj, če ti pa dlih ABS se lahko izklopi, to pa ne vem, to je treba pa preveriti. Všeč mi je to, kot si rekel, da držiš gas čist mal, pa konstantno in pol on res najde uprijem tam, ki ga rab. Ker s tem, ko ti gas tiščiš, daješ avtomobilu samo vedeti, da hočeš iti naprej. S tistem, koliko plina, bo pa on pol rekel, ok, zdaj ga bom pa premaknil. Zdaj si se naučil. Ja, sam, mi smo zdajle čez 2 ovire šli, imamo jih pa še ne 10 po moje. Ok, spet gremo zdaj na naklon. Zakaj mi dva lahko tukaj več naklona narediva? Aha. Ravno zaradi gum. A res? Dobre gume imaš. Ok, to mi je všeč. Ja, ker če bi bile klasične cestne gume, nimajo bočnice tako ojačane, Aha. In ti zaradi tega si zdaj v bočnem nagibu lahko bolj sproščen, ravno zaradi tega, ker imaš ojačano bočnico. Aha, ok. Poleg tega je pa še ful visoka, ker kaj je zdaj pri bočnem nagibu? Pri bočnem nagibu je tudi to, da se te platišče čedalje bolj približuje materialu na tleh. Ja. In v tistem trenutku, če bi se zdaj platišče dotakne dol, pomeni, da je že gumo toliko spodvila, bi ti jo lahko lupila. Bi bila tudi varianta. In tukaj v tem primeru močna bočnica, ti greš v nagib, ti si zdaj v bistvu že recimo na 25 stopinjah, guma drži brez problema. Noro. In je v bistvu dobesedno, sploh jo ni nič spodvihala. Tole je kar malo scary. Čutiš, kako je kolo v zraku? Ja, čutim, ja. Pa kao, to je pa stabilno še vedno, Noro. Pa koliko sva zelene? 26 stopinj? 27 nekaj tacga, ja. Mater. Ko je, športni terenci načeloma tam maksimum 30.
Ja. Pravi terenci 35. Ja. Osebni avto 20. Aha, 25. wow. Ok, zdaj pa ne vem, čist točen umater. Ja, počas doj. Ok. Počas se v vodo spuščaš, namreč kaj je največji problem u njih, ko se v Ljubljani pod mostom ostanejo. Ko se zažene, Samo odprletijo, to je to. Ja. Veš, se ti mora vse polomiti. Tako da počas se spustiš not, ko pa nekje na ravnini, rahu pospešek, zato da malo vodo odrijaš. Koliko pa imava kle globine približen? 30 mogoče. A, ok, pa imava kar globinco zdajle. Ja, ampak za ta avto to ne sme biti problem. Cool. Se pravi, počas noter pa speleva. Pa lepo potegneš ven, brez neke pretirane hitrosti, tako da vodo v bistvu odrivaš pred sabo, Ok. kar je osnovna logika pri vožnji z vodo. Ok. Mater, smo kar globok, nam blago. Samo odrivamo vodo. Wow. Jaz sem mislil, da bo bolj tako dramatično, pa kakšen večji zaplet, ampak model, ta avto gre čez, tudi malo ni zakopal, Koliko dober. Toliko sem navdušen, saj sem vedel, da me bo avto presenetil, da bo več zmogel, kakor si mislim, ampak da bo pa toliko noro. Nova luža, ojoj, po 3 kolesih gremo noter. Ok, zdaj počas spustimo avto v lužo. Hudo. Lele se sicer malo bolj vidi. Takole. Evo to. Majko vodo ven porinem. Kaj je to hudo, no? Aha. Aha. Dobro. Aha. Opala. Wow, kanače, pa to je noro. Ful mi dobra res ta kamera, ker čez te previse brez kamere ne bi videl inštruktorja, ki mi kaže v bistvu spredi. Pa še nekaj ti bom zdajle pokazal, power distribution, ki ti avto kaže v bistvu, kje imam zdaj več pogona. Trenutno ga imam več v zadnji. Veš, klele mi bo zdaj pokazal, zdaj sprednje pržgal. Malo je težko pokazati, ko volan še vrtim. Zdaj v bistvu z vsemi 4 igra pa avto. Gremo pa gor na vzpon. Prav lahkotno gre, jaz pa ne moram verjeti. Tok mi je všeč. Mi zdi, da bi lahko temu rekel, namesto da je Kuga Active, da je tale že kar malo Raptor. No, dobro. Jaz bi se lahko z roko talzale dotaknil, le to. Tole je noro. Tili bočni previsi so mi najbolj stresni, Vse je treba prav. Ne, ti reče, aj na knap, čakaj. Dvomim, da bo šlo. Bomo zdaj videli. Čist počas probi naprej, samo zlez za ne 10 centinov. Malo je na knap.
Ok, čakaj. Ne. Nazaj. Nazaj, pa pridi z dvema kolesoma nazaj. Z enim kolesom ne bo šlo, da videl, če bo šlo z dvema. Ja, se zalet ni problem. To je problem, ne? Problem je odbijač v bistvu, ne žruza. Loga dol vzamemo. Najdali smo prvo oviro, ki jo Kuga ne more premagati. Ampak če bi imela spredi malo lepši previs odbijača, bi šla brez problema. Jaz se počutim, kot da bi bil v Gardalandu, meni je to dobro. Ok, spet smo na previsih. Jaz sem kar takole držal, le. Takole se moram za naslon, da se malo držim. Jaz ponovadi tako pravim, ne? Hitrejši, ko si, več škode je. Če si pa zelo počasen, pa zelo hitro začutiš, kaj se z avtom dogaja, hitro odreagiraš. Pri veliki brzini pa predno odreagiraš. Je pa problem. Logično, da ko si na Karvalc na svoj vikend pelil, pa ko si se že 100krat pelil, boš vsako ovink pognal pa malo po driftu. To je logično, ampak ko imaš pa cesto, ko je pa nikoli nisi prej videl, pel počasi. Meni je všeč tle, ko ima ta hibriden sistem, ko greš ti pri nizkih hitrostih na štrom. In si lahko ful bolj natančen, avto tako naskače. Tako je. Ti imaš v bistvu takojšen navor tudi, Ja. Ker itak, če bi izbiral, pri offroadu bi rekel benzin, dizel, bi rekel dizel, zato ker ima ful navora pri nizkih obratih, ampak a veš, pa te enkrat mogoče pa vpraša na tak način, pa reče benzin ali dizel, mu to rečeš nazaj, ne elektrika. Ja. Tle imaš pa oboje, Tako je, in ti v bistvu zelo lepo speleš, Ful je, res je dobro. Predstavljaj si ročen menjalnik pa sklopka. Ja. Predstavljaj si matematika. Spet, če avto holt ni vklopljen, ga moraš povoziti čez, Mislim, če je vklopljen, spet cukne, Tega si pa ne želiš, ti hočeš pa samo zlesti lepo, Ful si lahko natančen, Točno to. Tako da z tega stališča hibrid svetovna zadeva. Naprej. Vidiš, to je zdaj še eno potrdilo, zakaj je tole da Ultimate Daily. Za me šipe raj zaprl. Dajmo. Traction je sklopljen. Ne. Imamo pa klele. Traction control off. Ok, zdaj pa, ko greš not v vodo, pa v vink, pa malo pogaš. Dobro. Pa proti ven. Mi da se bomo pomaknili. Ko bo drugače poslali. Mislim, da ste ga slišali. Rekel je, zapri šipe, traction control off, pa pač prles ven iz luže, Evo, sam še to je rabo, malo off-road make-upa. Zdaj pa ta prav zgleda. Ta prava Kuga Active, tako ka more biti. A vidiš, če šipa?
Dobar, je to mi najljubši del poligona, blad. Sploh ne vidi, zdaj so kar v audio vozi. Rok! Ja, neč, ustal pa ven stop, da še videl, kaj si naredil. Nam manj stopu. V glavnem, ja, in dvakrat peče gor pa dol, da še mečken gume ščisti. Okay. Samo mečken spravi. Nujno. Pak se toga bo... Pa zgleda uno pol, ja. Evo, spucan. Ne, še čisto. Še eno čiščenje za take dobre gume, kak imaš ti tam lepo makadamu, ko se boš pelil. Ja. Proti izhodiščni točki, se veš, nikovinek. Pozunani, a ne? Ja. Malo več gasa. Okay. Zato, da centrifuga zmeče ven. A grem klekar pozunani zdaj? Zdaj greš po makadamu. Čim bolj pesek loviš, ne toliko blato. Ne? Okay. Ful ti bo težko, zdaj po Magadamu ful hiter, a ne? Ja. To mi ful mori. Evo, takole zgleda pa test čisto nove Ford Kuge Active. No, jaz mislim, da smo uspešno zaključila poligon. Ja, umazana smo že oba. Ja, no, ti mi zdaj povej, kako se ti zdela Kuga, glede na to, da je to, bom rekel, mesten SUV, ni načeloma namenjen za to? V osnovi avto je super, pogon je dober, kombinacija motorja je spet dobra, zaradi tega, kako smo se že pogovarjali, hibrid zgodba, kar pomeni navormaš takoj, ampak kar je pa tebe danes tudi rešil ven, so pa definitivno gume. Se jim pozna, a ne? Se jim pozna, zaradi tega, ker z cestnimi gumami, oziroma tiste gume, ki so prirejene samo za SUV, dejansko bi naredila precej manj stvari. Tako da dejansko v tem trenutku kombinacija je svetovna. Meni je zelo všeč, ker jaz sem velik fan tudi Raptorjev pa tega, ampak za vsakodnevno uporabo je Raptor le ogromen, velik pokur pa to. Jaz imam s tem avtom na teh gumah porabo 6,5 do 7, kar je noro, pa prideš sem, pa še cel poligon odpeleš. Itak, kaj nucaš drugega še pa. Meni je vrhunsko. Jaz sem ful užival, najlepša hvala. Enako. Upam, da se še kdaj vidimo. In s tem dejanjem je tudi ta test Ford Kuge uspešno zaključen. Kar je mene najbolj impresioniralo, je to, da je avto praktično zvozil 95% poligona. Ustavili smo se samo tam, kjer bi v bistvu z nosom zapel in ne bi mogel čez priti. Tako da še vedno je bila prioriteta današnjega dneva, da pač avto pripeljemo cel domov. Ampak, kot je tudi že inštruktor Damjan povedal, ogromna razlika danes so se pokazale. Offroad gume z močno bočnico. Meni osebno zgleda full cool, ampak sem pa vesel, da ni samo izgled, ampak dejansko avto doda tudi orang performance. Jaz sem mislil, da bo s tem gumom imel avto tam nekje 8-9 litrov porabe. Trenutno se vozim s povprečno porabo 6 litrov pa pol. Če daš pa navadne gume gor, je pa poraba tudi okoli 5 litrov. Ampak tako, kar veste, en mojih sanjskih avtov je Ford Ranger ali pa F-150 Raptor, se pravi proper pick-up za off-road. Ampak po mojem mnenju je to še ena igrača, ki bi jo rad dodal v zbirko, ampak to ni daily avto, a veš, to je igrača za off-road. Tole je pa praktično nek kompromis med tem dvem zadevam. Se pravi, ko se peleš v Ljubljano na sestank, greš na 6 litrih ali pa 6,5 litrih, pa prideš mimogrede klele na Vransko, pa še zdominiraš cel poligon, prideš čez vse možne luže, mogoče imaš vikend na Pokljuk, pa kdaj dež pade, pa je treba v kakšen breg priti. Kaj pa vem, jaz se rad po teh lužah in brez potih vozim in da to delam na 6 litrih pa pol namesto s 15 po Raptorju, me izjemno veseli, plus tale avto ima 2 tone 100, lahko leče na kljuki, kar Raptor ima pa, mislim, da 2300 ali 2500, tako da spet ni toliko razlike. Tle imaš prtlažnik, še malo bolj se pele kot avto, tako da jaz sem res impresioniran, kaj je danes Kuga naredila in pokazala. In dokazala, da je to res eden izmed trenutno boljših novih avtov, ki jih lahko kupaš. Zdaj pa tako, zgodba s tole Kugo se šele začenja, ker danes je bil samo trening, zdaj pa mislim, da je čas, da tlele gor nataknemo en orang strešen šotor, pa gremo kakšno noč prespat na vrh Krvavca ali pa za kakšen vikend oddih na Velebit. Napišite mi v spodaj v komentarje,
kam naj se zdaj odpravim za ta prav test s tole kugo nekam v divjino, nekam, kjer bom lahko v avtu prebival vsaj eno noč. To je pa to za danes. Mi se pa itak vidimo, ko se zagledamo. Ajde, čau!